vsako leto je občina Kočevje v decembru pripravila praznično okrasitev našega mesta. Kot smo vajeni, mestno ploščad krasi tudi novoletna smreka, ki za spremembo ne prihaja iz kočevskih gozdov. Podrobneje o izbiri drevesa in okrasnih elementov pa v pogovoru s krajinsko arhitektko. Letos smo imeli kar srečo, da nam je smreko podaril eden lastnik iz mesta, iz Trate, ker smo imeli drevo posajeno zelo, zelo blizu fasade, preblizu in na južni strani, tako da je zelo hitro zrasla v bogato in visoko drevo. Tako da je bilo drevo v bistvu darilo in smo s tem naredili uslugo lastnikom, ki so se drevesa začeli brati, zaradi premehne razdalje od drevesa do hiše in pa tudi nam so naredili uslugo, ker smo dobili veliko lepšo smreko, kot jo lahko kadarkoli najdemo v gozdu. Ta smreka pa je seveda samo del okrasitve našega mesta. Kaj še pripravljate? Mogoče kako bo s samo osvetlitvijo, kaj drugače kot prejšnja leta? Ustvarjali bomo pravzaprav tri glavne ambijente. Enega na mestni ploščadi, enega v okolici odra, kjer je prireditven prostor in pa enega v okolici novega skateparka in pa tudi okolica drsališča bo malo bolj bogato okrašena, ker privabi veliko mladine in se nam zdi, da je to primerno, da je tisti prostor tak lep in prazničen. Razen teh novih samostoječih elementov pravzaprav nismo kupovali dodatne osvetljave, razen pač menjave dotrajanih tistih, ki se pokvarijo. Sprememba bo ta, da ne bo več svetlobnega neba, ki je bil tu na ploščadi, ker tudi ni prometne zapore in pravzaprav nima smisla, da je svetlobno nebo nad območjem, kjer se vozijo spodaj avtomobili, tako da smo te luči razgradili in jih uporabili drugje. Tako da razen teh rečemo dobrih 10 novih elementov pravzaprav ni širitve in je tudi poraba enaka, samo drugače razporejena.